Živijo lepo zdravček iz hude volne. No, pa gre naša dekica vseh sort proti koncu. Jaz sem nadaljevala tako, srečali smo se nazadnje tukaj, ne, pri vijugicah, da sem delala šibične, babičine kvadratke v petih različnih barvah, potem sem delala pol šibične reliefno, šibične, dve vrsti gostih, sem šla spet v zadnjo petlo, potem dvojne šibične in za konec sem šla samo navadne šibične dve vrsti, tako kot sem imela tudi na začetku, da se mogoče malo poveže vse skupaj. Zdaj pa se bomo lotili obrobe. Za obrobo bomo delali nekje pet vrst vse skupaj. Če ste za, predlagam, da delate vsako vrsto v različnih barvah, lahko pa konec koncev, če se vam zdi vse skupaj preveč pisano, delate v eni barvi. Jaz imam vse skupaj že itak tako pisano, da je lahko tudi obroba pisana. Ne bo nič narobe, verjetno. Prva stvar, ki jo naredimo, preden se lotimo obrobe, so te repki. A vidite, ne? Tukaj so nekatere petlje oziroma nekatere vrste smo tako delali, da nismo mogli vseh nitk udelati tako zraven in zato imamo tukaj repke, ki nam štrlijo. Zato bomo te repke zdaj kar zvezali, tako da naredimo čist navaden vozel. Če ste siguraši, če bi res raje naredili vse, tako da se res, res ne bo nič razpletlo, lahko naredite konc koncev tudi dva vozla, ker te nitke bomo potem upletli v delo, ko bomo delali naprej. Ali pa recimo, kje so še. Se teh zank je kar veliko, recimo tukaj. In nam te nitke štrlijo vse povsod. Takole. In lepo upletemo noter. Tako, fino zavozlamo. To je to. Zdaj se pa lotimo naše obrobe. Bodite pozorni na to, da bo dekca obrnjena v pravo smer. Začnemo na robu, kjer smo prej končali. To je ta vrsta, kjer smo prej zaključili. Zdaj, v bistvu je vseeno, kje začnete. Lahko začnete čisto na začetku te vrste, lahko na koncu. Jaz bom začela nekje proti zadnjemu delu, zato da vam lahko pokažem, kako se vogal naredi. Vzamemo prejo, novo barvo. Jaz sem se odločila za tole losos roza barvo. Zdaj pa si pač izberete eno izmed zank. Jaz bom tako, da bom nekje pet zank pred zaključkom. Gremo noter s kvačko, zajamemo prejo in naredimo eno verižno zanko. Prvo vrsto bomo delali samo goste petlje. Ta vrsta bo hkrati tudi najtežja, ker bo treba ujeti prave zanke, potem naslednje bodo pa mnogo, mnogo lažje. Tako da zdaj v bistvu delamo naprej in delamo goste petlje. Torej gremo v zanko, ovijemo ven, ovijemo skozi dve, v zanko ven, ovijemo skozi dve, v zanko ven, ovijemo skozi dve. In tukaj je zdaj še ta zadnja naša zanka. Gremo notri ven, ovijemo skozi dve. Zdaj smo v bistvu na vogalu. In vsakič, ko pridemo na vogal, na vseh teh štirih mestih, naredimo dve verižni. Ena, dve. In potem še enkrat naredimo v isto luknjo, kjer smo prej naredili še eno gosto. In tale luknja, kjer smo naredili dve verižni, tako bomo vedeli tudi v naslednji vrsti, ki je luknja. In bomo vedno delali po dve verižni petli. Zdaj pa sledi najtežji del naše obrobe in sicer ta del, ki je zelo raznolik, ker imamo nekje šibične, nekje polšibične, nekje dvojne, nekje goste in tako naprej. Imejte tukaj v mislih to, koliko krat ste delali verižno, ko ste to vrsto začeli. Se pravi, jaz sem tukaj delala šibične petlje in ko sem začela z šibičnimi, sem naredila tri verižne. In ker sem naredila tri verižne, naredim tudi tukaj tri goste petlje. Eno imam že narejeno, naredim še dve. Ena, dve. Potem imam tukaj spet šibične in grem kar noter v tole prvo zanko in kar naredim ena, dve, tri. Tukaj sem delala dvojne šibične in sem naredila štiri verižne na začetku, zato naredim tukaj zdaj štiri. Kar preko zanke grem. Ena, dva, tri, štiri.
Potem sem imela dve vrsti gostih petelj, pri gosti petli naredimo samo eno, tako da tukaj je zdaj zelo stisneno in grem samo v eno zanko, kjer mi bo pač uspelo priti s kvačko noter. Evo, gosta in še pri tej drugi vrsti noter, gosta. Imejte vedno v mislih to, da vam mora naravnost lepo dekica iti. Če boste slučajno ugotovili, da vam zateguje obroba, potem ste naredili premalo gostih petelj, če se vam bo pa vijugalo, pomeni, da je pa preveč, bo treba pa potem oduzemati. Potem je moja vrsta šibičnih zopet. In smo rekli, naredimo tri goste. Ena, dve, tri. Potem smo pri tej vrsti mojih polšibičnih petelj. Pri polšibičnih naredimo dve verižni na začetku. Ne? Torej naredimo tukaj eno gosto, dve gosti. Potem sem pri babičnih kvadratkih, ki je spet sestavljena iz šibičnih. In tukaj naredimo tri. Ena, dva, tri. Potem so spet šibične. Naredimo tri. Takole. Zaenkrat tako zgleda. Tako. Zdaj pa nadaljujemo s tem naprej, do konca vrste. Ko pridete do teh repkov, ki vam tukaj štrlijo, jih samo obrnite v smer, kamor delate in delajte goste preko njih. Tako kot smo delali tukaj, ko smo skrivali noter nitke na začetku nove vrste. Tako da to je zaenkrat to. Nadaljujemo se pravi naokrog, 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 dokler ne pridemo do začetka. In ko smo tukaj, se zopet vidimo in skupaj nadaljujemo z novo vrsto.